Dajva še en praktičen primer, recimo, da pride k tebi stranka, ki ima težave s hrbtenico, verjamem, da je teh veliko. Recimo, največ, recimo hernija, išias, kaj podobnega. In potem ti ta stranka reče, da njeno otroštvo je bilo fajn, da se starši v redu razume, z odnosi nima kakšnih težav. Kaj ji rečeš? Reče mi nič, ampak vem, da ne laže. Vem pa tudi, da telo ne laže. In zdaj, če izbiram, kom je bolj žverjet, bolj verjameš telesu. In dejstvo pri njem je, da ima hrbtenico preobremenjeno že dolg časa in zaradi preobremenjene hrbtenice pride do takih stvari, kot so hernija in podobna, ali pa recimo te protruzije, povišen hrbtenični tlak ali pa stvari, ki so na hrbtenici zelo pogoste, kar kaže na dejstvo, da ima oseba previsoko napetost v trupu. Prav, da so mišice med rameni pa med medenico v povprečju preveč stisnjene, preveč napete in da dejansko zaradi te kronično povišene napetosti njegova hrbtenica ne diha. Ne pride do tega, da se podaljša, ker recimo pri vsakem vdihu, ko vdihnemo in se nam prsni koš razširi, se bi morala hrbtenica podaljšati za centimeter do 3, odvisno pač, koliko je človek visok, koliko ima dolgo hrbtenico. Pri izdihu bi se mogla spet stisniti, predvsem v tem torakalnem delu, ker imamo rebra tudi tako narejena, da če mi vdihnemo s trebušno prepono, pa gre trebušna prepona dol proti medenici, se prsni koš od spodaj odpre in ko se spodnje 4 ali pa 5 reber odprejo na ven, so tako pritrjene na hrbtenico, da hrbtenico podaljšajo. In zdaj, ko jo podaljšajo, se s tem tlak v hrbtenici zniža. Ko greš v izdih, se spet rebra zaprejo, se vretence stisnejo, se tlak poviša in ta dinamično spreminjanje tlaka v hrbtenici je dihanje hrbtenice, kjer poganja to recimo hrbtenično tekočino, pa limfo, pa vse te stvari se premikajo znotraj in s tem tudi uravnavate tlak v možganih. In zdaj nekdo, ki ima močne glavobole ali pa tudi migrene, pritiske v glavi, je vedno še bilo, ko sem delal z njim, videti, da pri dihanju ne premakne prsnega koša, ga ne razširi prsnega koša, ker ga je tega dejansko v praksi strah, čeprav tega ne ve. In zdaj, ker ima povišan pritisk, napetost mišic v trupu, se lahko samo vpraša, zakaj je tak. Ker zavestno bi vsakem rekel, sprosti se, pa bo vse v redu, ne boš imel v hrbtenici povišan tlak, hrbtenica bo normalno dihala in ne boš imel nevarnost, da bi dobil hernijo ali pa da boš imel pretirano obrabo vretenc ali pa medvretenčnih diskov in podobno. Ampak seveda ti mu lahko to rečeš, lahko tudi zavestno nekaj dni razmišlja o tem, samo v praksi se pa to ne bo zgodilo in bo še zmeraj zjutraj, ko se bo zbudil, ko bo bil recimo 6, 7, 8 ur brez zavesti, se bo zbudil z trdo napeto hrbtenico in mu naj v noči jasno, zakaj sem bil toliko trd, če sem spal. In tukaj je pa ta kronična napetost, se pravi iz tega, da pride s takimi problemi, veš, da telo v bistvu pove, da je pod preveliko obremenjenostjo. Seveda se običajno eni se zavedajo, drugi ne, večina ne, ali pa ne misli, da je takšno, kot je v resnici. In ne samo, da je preobremenjen, kronično preobremenjen, ampak se kronično ne zna razbremeniti. In tudi, ko on recimo pride domov, ali pa gre plavati, ali pa gre na dopust, ali pa doma bere knjigo, je še zmeraj napet, ampak to napetost niti ne zazna, ker je njem normalna. In pa pride pa še največji problem in to je pa strah pred sprostitvijo ali pa alergija na sproščanje, kjer v bistvu ljudje se hočejo sprostiti, seveda, ker čutiš, da se morajo sprostiti, ker si napet in telo ne more več tega prenašati, ampak problem pa nastane, da ko greš ti dejansko v sproščanje mišične napetosti, ki ni isto kot raztegovanje mišic ali pa masaža ali pa pretegovanje, ampak da nižaš mišičen tonus skozi živčen sistem, da ti, ker namen programu je ta, da vi bolj čutite
v kakšnem stanju ste. Torej, lahko začutite, da so mišice pretirano napete in potem jih poskušate zavestno sproščati, tako da pošiljate v mišice drugačen motorni signal in se zaradi tega tonus mišice zmanjša. Kaj se pa zgodi, to si sama tudi lahko opazila, da ko mišice sprostiš pod določeno mejo, začneš pa iz telesa čutiti potlačene stvari, ki so bile noter v telesu spravljene lahko desetletja, ali pa še celo tvoje niso, ampak si jih podedvala, prenesla od tvojih staršev, oni so jih pa spet prenesli od dove koga, od svojih staršev pa ne naprej. In pa pride do tega, da te dejansko postane strah sproščanja. In zato se pa večina ljudi nevede odloča, da se bojo v narekovajih sprostili skozi recimo utrujanje, da se toliko utrudijo, da pa ne morejo več biti napeti, to ni sproščenost. Ne. To je pa v bistvu grejo to je nezmožnost biti napet, kar pa ni isto kot sproščen. Ali pa uporabljajo različne kemične substance, da z njimi omamijo možgane. Mora biti dovolj visoka koncentracija, da začnejo vplivati tudi na podzavest in spet prehodno zmanjšajo napetost. Ne. In zdaj, ko delam stranko, ki ima bolečine v hrbtenici, vem točno že po telesu, kaj je glavni vzrok, kaj mora biti glavni vzrok pri njem, in pa seveda, ko se pogovarjam z njim, iščem potrditve ali pa zavrnitve tega. In pa običajno vem pa tudi, da je to, da si je imel starši, da je imel srečno ali pa dobro otroštvo, da je to relativno. Njem je bilo, ampak v primerjavi s čim ali s kom. Ker običajno pa se itak izkaže vedno v 100% primerov, da je ta njegovo mnenje ali pa prepričanje, izkušnja, da njegovo otroštvo bilo v redu, temelji na tem, ker se primerja z drugimi, ki so imeli še slabše otroštvo od njegovega, ali pa je moral razviti tako mišljenje zaradi tega, da je lahko ostal v nemoči še naprej in potem je tudi mogel izgubiti kvaliteto občutka za sebe. Nekaj zdaj čisto logično, če razmišljamo, če nekdo dovolj dobro čuti sebe, bo tudi vedel, da je preobremenjen in se bo pač šel razbremeniti. In če bo to naredil, ne more priti do kroničnih težav s hrbtenico. Torej, če nekdo ima kronične težave s hrbtenico, pa da to ni posledica nekih prometnih nesreč in podobno, pa sam iz tega dejstva sledi, da on nima občutka zase, ali pa da ne more z svojim vedenjem, z uporabo čustev urediti svoje življenje na način, da se lahko razbremeni, brez da bo zaradi tega čutil občutek krivde ali pa bil napaden strani okolice, da je, ne vem, da ni dosti priden, da je nesposoben, da je neumen in podobno. In pa rajš ohrani ta popačen občutek zase, kar pa pol popači strukturo hrbtenice. In pol to popačitev hrbtenice lahko vidimo na recimo na posnetkih, ne? Pa čutimo jo skozi bolečino. Popačitev odnosa do sebe, pa popačeno vedenje, ki ga pa imamo in je dejanski razlog za popačeno strukturo hrbtenice, pa ne opazimo. In pa mu počasa to razložim, da začne drugače razmišljati o tem, kakšni so možni vzroki za njegovo stanje v hrbtenici in seveda, kar je še najbolj pomembno, ga učim, kako prepoznati, kaj naj opusti, kaj naj da stran, kje naj zamenja določeno vedenje iz takšnega, ki ga ima zdaj, katerega posledica je problem s hrbtenico, v drugačnega, zato da bo dejansko praktično in v resnici razbremenil sebe in s tem bo dal možnost, da se bo hrbtenica začela, da bo hrbtenica zadihala. Ne?